Zelo smo ponosni, da lahko tukaj v Pesnici v letošnjem letu in danes res gostimo Vlada Kreslina, tudi za svojo ekipo in potem tudi en bolj domač ansambl Brloga. In verjamem, da bo Vlado res tak zakural naše občinstvo in da bo to res en poklon vsem materam, vsem ženskam, katerim je tudi koncert namenjen. In tako kot zdaj vidimo, da se že veliko ljudi se že nabira in pričakujemo tako kot vsako leto tudi več tisoč ljudi. In predvsem pa sem tudi osebno zelo vesel, da pride takšna legenda v Pesnico, kot je Vlado Kreslin.